tekma Slovenska Bistrica, žal vemo, čisto iskreno, nimam težavno reči, če si kaj želite in če kaj želite doseči, tokrat ni šlo vse po načrti. Ja, res je. Torej, kot sem rekel, v napovedi sem pričakoval 79 metrov. Tehnična katastrofa danes in ampak kljub temu, ne vem, lahko bi se izvlekel 15-16 metrov, ne vem. Tako da res, malo čudno rezultat. No, predvsem vas že zelo dolgo časa nismo videli kladivo zalučati v tole ogrado, tokrat kar dvakrat, potem mimo polja. Kaj se je dogajalo pri teh metih? Ja, brez občutka se je videl, ne? Spolj tako, da ne bi nikdo metal tudi vas. Tako da, ne vem, težko to obrazložiti, ampak tako se je zgodil, bomo videli, da gremo dalje, pa da vidimo naprej. No, treba je tudi povedati, ste iz polnega treninga, to tudi nekaj pomeni, ta trenutek na tej tekmi. Dobro, kljub temu, to ni nobeno pravičilo. Gre za tehnično hudo napako, mislim, ali več njih povezanih, zato je tak rezultat. Ne? Na treningu sem to dosti boljš, torej so bili pa slabi dobri dnevi in danes je očitno en slab dan. Tako bom rekel, ne bomo panike delali, treba pa vsekako resno vzeti tole, ker to se mi v preteklosti ni dogajalo. Sploh zaradi tega, ker konkurenca je močna. Zelo močna, tako da zdaj zostanek je ogromno. Bo treba neki plan B. Plan B. Primaš veliko sreče. Hvala.